Živjo, z nami je mladi režiser, scenarist in komedijant Luka Marčetič. Luka, likar sem te opazil, da se ukvarja s svojim iPhoneom. Povej mi, koliko ga pa rabeš dnevno? Koliko ga potrebuješ v svojem življenju? Kot multimedic ga uporabljam za snemanje in slikanje in maili, pisarniške stvari. Tudi snemanje videov, tako na splošno, in celo montažo, vse delam z njim. Tako. Z njim delaš, upravljaš resne produkcijske videoposle, če te prav razumem. Ene ja, ene ne. Ene za tako hobi, ene pa dejansko se da uporabiti za kaj bolj resnega. Zdaj pa rabim še kakšen tvoj nasvet za kakšen cool app, veš, tako veš, kaj se prijatelji dobimo, pa ja. Ne, za šankom, dej, to moraš mi, dej, kakšnega tazga najti. Malo pomisel? Najnovejši je Vine. Vine, poznam. Vine, seveda. A ga sprobava? Dej. Ajde, Vine je tako me. Nek nov Instagram, ampak za video. Dej, mene šuten, prosim. Evo. Okay. Tak, zdaj pa povej neki. Živjo, snemamo. Zdaj pa jaz. Snemamo. In še tede tukaj ljudi. Zdaj sem jaz naredil par klipov. Ja. Evo, to se zdaj lupa. Odlično. Tale posnetek mi boš poslal po mailu. Prosim, kar takoj, da ga objavlja. Dam, next. Okay. Lahko šeram na Vajnu, na Twitterju ali Facebooku. Na Twitter je najjači ta moment, se ti ne zdi? O ja. Še vedno. Digital je. Done. Evo ga, uploadam. Pa poglejmo. Če je Luka res naložil posnetek na mrežo, aplikacija Vine. Tule so moji posnetki, ki se ponavljajo v zanki. Checkmate! Checkmate! Pojmo domov. Lega. Živjo. Snemamo. Predvsele tukaj ljudi. Živjo. Snemamo. Predvsele tukaj ljudi. In zdaj seveda lahko komentiram ali pa posnetek delim naprej svojim prijateljem. Prima. Prek 3G-ja. Zelo hitro, čeprav gre za video, so skompresirani video fajli in gre hitro gor. A je kaj, kar bi si želel na telefonu imeti, pa nimaš zaenkrat? Kaj, nekaj, kar a veš, razvijalcem, da rečemo, naredite to? Trenutno, če sem iskren, čist nič mi ne fali. Edino, mogoče, pa še to mi ni nujno, da ga lahko uporabljam kot recimo flash drive, ne? Vštekam ga, dam gor fajle in dam, ne vem. V bistvu ga lahko, tudi zdaj, samo prek iTunes. Ja, rabim iTunes. Če grem k svoji stari mami, ne morem jaz naložiti fajlov z mobitela. Ampak zato so pa tukaj Dropboxi, maili in... Kaj imamo še? Dej. Recimo, One Second Every Day je zelo moderna stvar. Da posnameš eno sekundo na dan in ti app avtomatsko naredi montažo vsakega dneva. Ampak to zahteva neko določeno mero discipline, ne? Ja, vsak dan moraš posneti sekundo. Ni zame. Luka, hvala! Prosim! Dober kabojci! Hvala!